Pri smučarskem čevlju je zelo pomembna stvar tudi smučarska nogavica. To je prvi sloj, prvi stik med smučarskim čevljem in nogo. Zato vedno uporabljamo smučarske nogavice v smučarskih čevljih in ne navadne. Razlika med smučarsko nogavico in neko navadno je predvsem v materialih. Tukaj zelo pomembna materijala sta volna in poliester glede topline in poliamid, polipropilen pri odvajanju vlage. Vkolikor vas zebe v smučarskih čevljih, morate vzeti nogavice z večjo vsebnostjo volne, torej recimo 65-50% volno. Vkolikor se vam noge potijo, pa mora biti v večini poliamid, polipropilen, da odvaja vlago. Zelo pomembna stvar je tudi to, da v smučarskih čevljih nimamo spodnjega perila, ampak imamo samo smučarsko nogavico. Zato vedno uporabljamo smučarsko perilo 3/4, torej da pride smučarsko perilo do kolena in ne v sam smučarski čevelj.